Lepo zdrav, torej tudi iz podjetja Trevis. Tokratnega srečanja smo se še posebej veselili, ker smo želeli na prizorišče postaviti demo sistem nove, že tretje generacije premičnih legalnih sistemov na elektropogon. Žal zaradi nadaljevanja COVID situacije sicer sedaj tega ne moremo živo predstaviti, zato pa smo to prezentacijo vključili nekaj video, filmčko za lažjo predstavo. Najprej se vprašamo, kakšna sploh je bistvena posebnost te tretje generacije premičnih legalnih sistemov? Zakaj smo jih razvili? Kakšen je bil naš namen? Kot boste videli v nadaljevanju, razvoj te generacije na eni strani teži bolj naprednim, sodobnim funkcijam, po drugi strani pa smo si zadali nalogo, da morajo te funkcije biti razvite tako, da jih je preprosto upravljati in da to zmore vsak začetni, če tudi takšen sistem vidi prvič. V razvoj so zato bili vključeni tako izkušeni, kot povsem novi uporabniki, ki so šele po koncu poizkusne uporabe ugotovili, da jim pred tem sploh nismo dali nobenih posebnih navodil za uporabo. Povsem neizkušen uporabnik je lahko brez težav prepoznal in začel uporabljati večino funkcij sistema, brez da bi mu to posebej razložil. Ker pa ima vsaka investicija v opremo svojo ceno, moramo najprej spoznati, kaj nam le ta prinaša. Pri odločitvi o arhivski opremi večkrat pozabimo, da nima svoje vrednosti samo gradivo in legalni sistemi, v katerih shranjujemo to gradivo, ampak tudi prostor, ki ga namenimo za arhiv. Pozabljamo, da cena kvadratnega metra prostora še zdaleč ni zanemarljiv strošek, zato pri organizaciji arhiva vedno težimo k najbolj optimalnem izkoristu prostora. Na skici, ki jo vidite, je prikazana primerjava, kako lahko enako velik prostor opremimo z različnimi legalnimi sistemi. Prva opcija prikazuje prostor opremljen s fiksnimi legali, druga varianta pa prostor s premičnimi legali. Lepo je razvidno, kako lahko s premičnimi legali privrčujemo na prostoru. Skica namreč prikazuje, koliko prostora zauzame arhiv v primeru enakega števila polic. V tem primeru smo torej želeli prikazati, koliko manj prostora potrebujemo v primeru premičnega legala. Lahko pa bi to primerjavo obrnili drugače in rekli, da imamo prostor za arhiv določene velikosti. Vprašamo se, koliko več polic dobimo v primeru odločitve za premične legale namesto postavite fiksnih legalov. Ker v primeru premičnih legalov potrebujemo le en prehod, kot vidite na skici, za razliko od statičnih regalov, kjer vsak dvojni regal potrebuje svoj prehod, lahko z njimi povečamo kapaciteto polic za več kot 80%. Znotraj dolžine premičnih regalov pa ločimo tri skupine sistemov, med katerimi izbiramo glede na naše potrebe arhiviranja, uporabe in seveda primernosti prostora, v katerem, ki ga namenimo za ta arhiv. Na levi strani je prikazan XT sistem, ki je namenjen za postavitev pisarna, zato mu tudi oblikovanju rečemo office sistem. Zanj je značilno, da ni težke, robustne izvedbe, ker se večinoma instalira v nadstropjih, kjer se veliko krat srečujemo s problemom nosilnosti tal in obremenitve tal. V sredini vidimo XTR sistem, ki je namenjen tako za delovni kot skladiščni arhiv in je bolj robustne izvedbe, zato so možne večje nosilnosti polic, do daljši mizi višji regali, torej veliko več polic kot pri office sistemu. Na desni strani pa je prikazan double decker, ki je pravzaprav nadgradnja tega XTR sistema, ki ga vidite na sredini. Značilno zanj pa je, kot že samo ime pove, da gre za premične regale v dveh etažah. S tem sistemom lahko povečamo kapaciteto celo do 400% primerjavi s klasičnimi in statičnimi regali. Gre za idealno rešitev v skladiščnih prostorih, kjer je ponavadi tudi višina prostora zelo visoka in ostane pri klasičnem arhiviranju veliko krat neizkoriščena. Tam pa si zdaj pogledamo bistvene novosti oziroma lastnosti te tretje generacije premičnega elektrosistema. Nekatere med njimi bomo kasneje pokazali bolj podrobno. Najprej izpostavimo intuitivno zasnovo uporabo sistema. Ampak kaj pravzaprav to pomeni? Preprosto gre za to, da smo rokovanje oziroma uporabo sistema približali uporabniku in ga naredili enostavnega oziroma
lahko rečemo tudi user-friendly. Potem imajo regali integrirano tudi lastno Wi-Fi mrežo, ki nam omogoča povezljivost brez uporabe kabla. Razvoj elektromotorjev in softvera je omogočil hitrejše premikanje regalov in tako hitrejši dostop do želenega prehoda, saj se sedaj vsa regalna polja lahko premikajo kot eno. Ni več potrebno torej čakati, da bi sistem začel regalno polje premikati eno po eno, kajti dosedanje sisteme so imeli pravilo na en skupni napajalnik, ki ni mogel naenkrat zagnati več elektromotorjev. Če smo na primer želeli premakniti 10 regalov, smo morali počakati, da se sistem premakne najprej prvi regal, nato drugi in tako naprej. Nova generacija, ki jo danes predstavljamo, pa lahko premakne poljubno število regalnih polj naenkrat, kar znatno zmanjša čas premikanja regalov. Vsak regal ima svojo krmilno enoto, na kateri se spiše morebitna opozorila ali napake, do katerih je prišlo na točno določenem regalu. Kasneje bomo krmilno enoto podrobno spoznali. Poročilo o napakah je možno poslati serviserju tokrat kar preko aplikacije ali maila. Tako lahko veliko problemov rešimo na daljavo, s čimer privarčujemo tako pri stroških, kot na času. Poudarek je tudi na varčevanju z energijo. Funkcija standby omogoča, da gre sistem po uporabi v dremež. Torej se neko vrsto sleep mode, podobno kot televizija ali računalniki. Rečemo pa, zakaj rečemo v narekovaju, zato, ker se ponovno približamo v termilni noti, se sistem avtomatsko prebudi. Medtem pa vrčuje na energiji. Sistem ima na to množnost odgradni vision unit, ki pred premikanjem regalov preveri, ali je prehod prost. Anti-theft sistem omogoča nepooblaščeno premikanje regalov. Vsak material se s časom odgradi, še posebej to velja za plastično zaščito žičnih kablov, ko se ti kabli nenehno premikajo. Vemo, da v dosedanjih sistemih je bila komunikacija med krmilnimi enotami posameznih regalnih polj in napajanje izvedena s kabli, ki so potekali v škarjastih nosilcih na vrhu regala. Z leti vsakodnevne uporabe so lahko kabli izgubili elastičnost ali se celo poškodovali. Zato v novem sistemu razvijamo brezžično komunikacijo med regalnimi polji in tudi razvoj napajanja bi v smeri, da bi bilo izvedeno preko tirnic vrejenih v tla. Tako bi imel vsako regalno polje svojo baterijo in bi bilo že naprej pripravljeno na morbidni izpad električnega napajanja. Če smo pri električnem napajanju mogoče ena zanimivost toliko kot intermeco, skoraj vedno, ko se posrečamo s potencijalnimi novimi uporabniki elektrosistemov, pade vprašanje, kaj če zmanjka elektrike. Če se malo pošaljamo, bomo v tem primeru bolj potrebovali luč, računalnik, kafe, avtomat. In če bomo s temi zadevami morali počakati na elektriko, bomo nekako tudi zregali. Konec koncev pa nam še vedno obstaja opcija priklopa elektroregalnega sistema na UPS napajanje. Pa gremo k novi krmilni enoti. Velik poudarek je razvojna služba namenila te novi krmilni enoti z namenom, kako uporabnikom omogočiti čim lažje upravljanje s premičnimi regali. Zraven upravljanja preko pametnega telefona oziroma tablice je na krmilni enoti touchscreen, dodan je še pa ročaj, ki ga uporabnik preprosto potisne v smer, v katero želi, da se regali premaknejo. To je bistveno bolj enostavno kot dosedanja izvedba, pri kateri je moral uporabnik razmišljati, kateri prehod želi odpreti, kateri gumb pritisniti, pri tem se je pogosto ali pa vse večkrat zmotil. Dodatno uporabno namen te ročke pa nam pride prav, ko imamo v rokah gradivo in ki nam preprečuje pritisk touchscreen. Enostavno s konolcem premaknemo ročko v želeno smer in regali se premaknemo. Vse krmilne enote imajo digitalne prikazovalnike, ki jih je mogoče uporabiti tudi na mesto označevalnih tabel. Uporabimo lahko, torej na njih se lahko izkaže, prikažejo ali številke, 1, 2, 3 in tako naprej, ali črke, kako komu ustreza. Dobra lastnost tega, da imajo vse krmilne enote svoje digitalne prikazovalnike, tudi ta, da je mogoče na vsakem regalu našati zahteve, ukaze, programske nastavitve, pri prejšnji generaciji pa je bilo možno vse to izvajati samo na enem regalu.
tudi napake in navodila se to, kar prikažejo na, lahko na vsake krmilne noti. Prej se mora uporabnik vedno vračati na skrajni konec sistema, da je prebral sporočilo. Sedaj pa se mu vsi ti podatki, navodila, napake, izpišejo neposredno na vsake posamezne krmilne note redalnega polja. Vsako povratno informacijo torej dobi takoj neposredno na zaslonu vsake note, kar pri daljših sistemih spet pomeni prihranek na času in pa nastavi upravljanje. Da pa bodo lažje razumeli, kaj sem vam zdaj vse opisal, smo pa pripravili en krajši film, kjer so te lastnosti prikazali. Direktor ali upravitelj sistema dodeli posameznim uporabnikom pravice dostopa do določenih redalnih polj. To lahko naredi preko aplikacije nameščene na pametnem telefonu ali tablici in seveda lahko to naredi tudi na staromoden način preko krmilne enote na redalu. Uporabnik na to potrebuje dovoljenje za dostop in upravljanje sistemom v obliki uporabniškega pina, torej ima neko 4-mestno šifro, ali kartice z možnostjo RFID zapisa. To lahko uporabi tudi kreditno kartico, kartico za parking, javni prevoz, kopališča, glavno te kartice se pač sprogramirajo, da mu dovolijo te dostop in kaj še najboljše, z eno kartico lahko uporablja, lahko na banko in uporablja ta sistem. Vsak premični sistem je možno vnesti do 1000 uporabnikov. Za naše področje je najverjetneje več kot dovolj. V praksi se že zgodilo, da je posebej pri kakšnem manjšem sistemu, lažjem sistemu, uporabnik z večjo fizično silo uspel razmakniti dve regalni polji in tako nepooblaščeno dostopiti do gradiva. V novem sistemu je to onemogočeno. Regalna polja imajo namreč učinkovite blokade elektromotorjev in jih tudi z veliko fizično silo ni več mogoče razmakniti. Grajen pa je celo alarm, ki se sproži, če bi to kdo poskušal. Pa smo prišli do aplikacije. To je novost tretje generacije premičnih arhivcev sistemov. S to aplikacijo lahko upravljamo sistem. Razvita je tako za Android kot iOS, tako da sploh ne pomembno, kakšno znamko pametnega telefona ali tablice imamo. Uporabnikom omogoča enostavno uporabo in kar je zelo pomembno, v njej je ločen del nastavitev za uporabnika in serviserja. Zakaj? Prvi del, ki je namenjen uporabniku, je pregleden in enostaven za uporabo. Vsebuje samo tiste bistvene nastavitve, ki jih lahko uporabnik tudi sam spreminja in nastavlja, glede na svoje potrebe in način uporabe in ne bodo zmotili drugih uporabnikov. Servisni del aplikacije pa je namenjen zgolj usposobljenemu serviserju. Ta bo vse bistvene parametre sistema nastavil v vgradni in zagonu in zelo redki uporabniki bodo kasneje potrebovali ponovno nastavitev ali spremembo sistemskih nastavitev. Tako se bo uporabnik izognil nepotrebnim napakam pri vnosu sistemskih nastavitev, ki jih je nekdo brez potrebe spreminjal oziroma do njih dostopal nepooblaščeno. Vsi dosedanji softveri so namreč sodelovali cel nabor menijev in ukazov, ki jih uporabnik lahko spreminjal sam. Na temi je bilo kar nekaj zahtevnih nastavitev, ki so jih neizkušeni uporabniki pogosto napačno nastavili. Dogajalo se je tudi, da je več različnih uporabnikov istega sistema kar naprej spreminjeno nastavitve glede na lastne preference in želje.
Naslednja novost je ta, da ima torej premični sistem, smo rekli, integrirano vlastno Wi-Fi povezavo. To pa je zato, ker preko nje se uporabnik s pomočjo aplikacije oziroma telefona, tablice poveže s sistemom. Aplikacija nam tudi pomaga optimirati proces izposoje in vračila gradiva, tako, da nam omogoča pregled vsebine vsake nagave. Z izbiro gradiva, ki ga želimo ali si izposoditi ali vrniti, nam sistem odpre pravi prehod, v katerega moramo vstopiti, da pridemo do izbranega gradiva. Lahko pa tudi gradivo poiščemo po iskalniku ključnih besed, s katerimi pač vnesemo ključno besedo, izberemo želeno gradivo in ponovno nam sistem odpre prehod med regali, da hitreje pridemo do gradiva. Glede na to, da pa smo sedaj ravno v COVID času, nam še posebej prav pride premikanje s pomočjo svojega vlastnega telefona ali tablice, saj tako ni potrebe, da bi prišli fizični stik s krmilno enoto na regalu. Verjetno se strinjamo, da je nemogoče vse težko izvedljivo sprotno razkuževanje krmilnih enot. Če pa vsak uporabnik uporablja svoj lasten telefon, pa se temu enostavno zelo elegantno izogne. Vision unit. Tudi nova zadeva. Eden večjih strahov in skrbi uporabnikov premičnih sistemov je vedno bil, da bo nekdo premaknil regale, ko se sami nahajamo v prehodu in z bodo regali stisnili. Še posebej je ta strah prisoten pri elektrosistemih, kaj ti, čez kaj bo, če se bodo regali začeli gibati sami od sebe, jaz sem pa ravno v prehodu. Čeprav je že v prvi dveh generacijah bilo dobro poskrbljeno, da se to ne more zgoditi ali pa vsaj, da ne more priti do poškod, smo v tretji generaciji naredili korak naprej. S posebnimi senzori in softverom, oboje smo zapakirali v funkcionalnost imenovano Safety Master, smo postavili nov standard na področju varnih elektrosistemov. Lahko pa zadeva deluje v praksi. Preden si pogledamo, mogoče še ena razlaga. Ko nekdo želi premakniti regal na polja, da bi odprl nov prehod, sistem zazna, ali je med regali še kak uporabnik oziroma predmet. Kajti dokler prehod ni prost, tako dolgo sistem ne dovoli premikanja regala. Najlažje si logiko delovanja predstavljate tako, da sistem pred premikanjem posname sliko odprtega prehoda in jo primerja sliko prostega prehoda, ki ima shranjeno v svojem programu, v svojem spominu. Če sta ti sliki enaki, sistem razume, da je prehod prost. Nekdo bi vprašal, kak je z GDPR-jem. Tudi na to smo pomislili, kajte ravno zaradi GDPR-ja ni montirana kamera, ki bi dansko posnela sliko osebe noter, fotko, video, ampak so to senzori, ki samo ki preverijo stanje prehodu, ali je takšno odmora biti, da se regali lahko začnejo premikati ali ne. No, pa si povemo še ta film. Čeprav je bil v razvoju velik udarek torej narejeno na uporabi regalov, pa se ni pozabilo na dizajn. Zraven barvnih front in imitacije lesa so dodane tudi steklene fronte, nalepke z motivi in celo fronte, ki zadušijo akustiko prostoru. To pride še posebej prav na office sistemih velikih pisarnah za veliko ljudmi.
Notranjo opremo regalo verjetno poznate bolje od mene. Gre za izvlečne police, izvlečne okvirje, za različne formate map, številne prekrade na policah. Za konec bi vam pa radi pokazali še primere uporabe, kje vse uporabljamo te naše sisteme, kajti na arhive. Arhive se spoznate, to vam je seveda poznamo. Potem verjetno tudi prav tako muzeji. Sicer je posebnost pri muzejih ta, da ločimo opremo za, tudi za opremo torej za ogled, za obiskovalce in opremo za depoje. To je najbolj važno v bistvu. Tu še posebej pridejo prav izvlečne mreže za obešenje slik in različni izvlečni predali v regalih v raznih variantah. Regal, primičen regal Office smo že omenili, ponovadi torej postavljen v pisarnah. Pa vidite, pa ni namenjen samo arhiviranje gradiva za to, ampak ga je možno uporabiti tudi kot garderobne omarice, dodatno van montirati aparat za kavo, hladilnik, torej uporabiti za različne namene, ki nam pridejo prav v pisarni. Tudi pri knjižnicah ločimo opremo za dostop prostega gradiva, ki mora biti seveda vizualno lepša, in potem tudi regali, ki so namenjeni skladiščenju gradiva. Njihova prednost tam, pa pred lepoto, pa je seveda nosilnost. Zanimivo je tudi, da so se vse bolj začeli v ti regali uporabljati v trgovinah, še posebej v trgovinah z očevlji, ki nimajo dost prostora za neka manjša skladišča in shranjevanja. Tako pa lahko zdaj s temi regali na elegantnem načinu skombinirajo police, na katerih so pač prikazani modeli, za njim pa imajo potem tudi skladiščenje številka teh modelov. Bolnišnice vse bolj postajajo tudi naš trg. Naprimer, letos smo v Sloveniji, eni iz slovenskih bolnišnic, v operacijskem oddelku, tam na operacijskem oddelku, gradili premične regale, v katerih shranijo veliko potrebščin, ki potrebujejo pri operacijah. Tako lahko na malem prostoru hranijo veliko potrebščin. Torej, ko smo spoznali veliko možnosti in funkcij, ki jih ponuja tretja generacija, imajo tudi električni premični sistemi druge generacije. Mi smo jih grajevali do sedaj. Toda novi sistem je zasnovan na osnovi izkušenj uporabnikov, ki so delovali na prejšnjih sistemih generacij in postavljajo v ospredje to intuitivno upravljanje. Pred razvojem smo izbrali pomankljivosti dosedanjih sistemov, ki so jih uporabniki odkrili v letih uporabe in ki so jim povzročali največje sitnosti. Upravljanje samega sistema in delo z aplikacijami za pametne telefone ali tablice je tako preprosto, da jih vsak uporabnik razume že, ko se prvič sreča z njimi. Verjamem, da med vami ni nikogar, ki že v prvem stiku z njim ne bi dobil občutka, kako zelo enostavno ga je upravljati. Z razvojem tretje generacije torej upamo, da vam nikoli več ne bo potrebno odpreti knjižice z navodili. Hvala za vaš čas. Organizatorju pa uspešno izpeljavo seminarja.